Dragi moji alieni, mogoče ste videli tale naslov in ste si mislili, ok, zihar je to nek boljši tem, zihar se to ni zgodil. Se je zgodil. V tem videu bomo obravnavali dve podobne zgodbe, dve zgodbe, ki pride do zapleta človek slash medved. Prva je mogoče še bolj grozna, ampak druga je v naslovu ta. Obe sta stoodstotno resnični, čem podobnemu na tem kanalu še nismo govorili. So se mi pa zanič kar tako utrinile tri take zgodbe, ena na internetu, ena na YouTubu, ena na TikToku in sem bila, ok, to je znak, gremo v tem kobal. Pač v Sloveniji imamo medvede, tukaj nam načeloma nič hudega nočijo, razen valjda, če ščitijo mamice. Te male medvedke so nevarne in tako naprej, glavno nočem sprožiti kakršnekoli panike glede medvedov, tukaj bomo, mislim, da v obeh primerih govorili o grizliju. In ja, with that being said, gremo čim prej v video. Včasih je živel en ustvarjalec dokumentarcev, to je bila njegova I will strast. die for these animals. I will die for these animals. I will die for these animals. Now the longhorns are gone, and the drovers are gone. Torej, ustvarjal je dokumentarce, to je bila prva strast. Druga strast njegova pa so bili medvedi. To je bil tako imenovan The Grizzly Man. Dejansko je imel tak nickname, ker je tako oboževal grizlije. On je ves čas hodil tja in gledat na Aljasko, ves čas non-stop, leto za letom. Vsi so ga poznali po tem, da je bil mogoče tudi malo tako cuknen, mogoče preveč nor na medvede, ker v bistvu se je počutil, kot da je on del medvedov. Ves čas je govoril, da ljubi te živali in pa po drugi strani, da jih je pač res ne samo občudoval, ampak se je počutil, kot da je del peka. Expedition 2001, I came here and protected the animals as best I could. In fact, I'm the only protection for these animals out here. Animals rule. Timothy conquered. He tended to want to become a bear. Most times I'm a kind warrior out here. Occasionally I am challenged, and in that case, the kind warrior must become a samurai. Ta prva tragična zgodba bo govorila o tem, kako je on mogoče šel par korakov predaleč in ne samo on, tudi njegova punca v tej zgodbi izgubita življenje zaradi medvedov. Timothy Treadwell je bil zagrizenec za grizlije in je 13 let zaporedoma hodil na Aljasko, kjer jih je opazoval. Tja je hodil predvsem poleti, zaradi tega, ker pozimi je tam itak noro mrzlo in mogoče ne bi bilo tako prijetno snemati dokumentarce. Ko je on obiskal te medvede, je z njimi dobesedno klepetal, jih opazoval, gledal, kaj počnejo, se jim noro približal in se jih tudi v nekaterih primerih dotaknil. Zdaj, tako, verjetno si mislil, tako pa domači, mu niso nič težili, so mu vsi bližnji in domači, očitno razen punce, ki se mu je pa pridružila, so govorili, zakaj tiši tja, da eno leto to ne bo več se dobro končalo, ampak se bal, da na to ni oziral. Tudi, če si takole pogledate posnetke v njemu, vidite, da se res ni normalno odzival na te. Poglejte. Well, I'm here with one of my favorite bears. It's Mr. Chocolate. Hey, Mr. Chocolate. He's been with me for over a decade, and he's been my good friend. Oh, he's a big bear. He's a big bear. A very big bear. Wow. In ja, kakor sem rekla, po teh 13 letih Aljaske, pa še več bi bilo, če se ne bi tragično končali, je on šel na Aljasko s punco in leta 2003 je bil tudi pred očmi njegove punce raztrgan. Punca je bila Amy Huguenard, tudi zdaj naprej bomo klicali samo Amy. In tudi, ko je medved končal v bistvu z Timotijem, se je potem obrnil proti Amy in končal še z njo. Ja. Skratka, medvedi niso varna izbira, a veste, kva pa je? Gremo malo na morje. Morski psi. Res. Posebej Surfshark VPN. Pa on ni samo safe za vas, on je vaš čuvaj. Vem, da Surfshark VPN pogosto omenjam, ampak je vredno, ker se dobesedno zdaj piše v njemu to, da je proti konkurenci neverjeten, da za ful manjšo ceno ponuja tudi dvakrat več in kaj vam ponuja? Sam par stvari, ki so meni najbolj všeč. Z VPN-om se lahko dobesedno pretvarjaš, da si iz katerega koli delčka sveta praktično. Pri nas v Sloveniji Netflix ponuja samo delno bazo filmov. Če se s Surfshark VPN-om ti lahko ponuja celotno bazo, vse, kar je na Netflixu v kjerikoli državi. Primer, Bornova zapuščina, jaz bi to ful rad gledal, pa ne moreš, ker si iz Slovenije. Klikneš, da si iz United Kingdom, BAM, Matt Damon. Drugič, popolnoma skrit je tvoj IP naslov, torej noben ne ve, kdo si in kaj delaš na internetu. Tretjič, multihopping. Ni ti treba, da si samo iz ene lokacije, lahko si iz več lokacij naenkrat. Ker je najbolj sick. Za ceno enega kapučina na mesec to uporabljaš ti in teoretično cela tvoja družina, ker ga lahko uporablja neomejeno število naprav. Ha, če ti pa ni všeč, imaš pa 30-dnevno politiko vračila denarja, torej, če ti ni všeč, na koncu rečeš nope, give me my money back, sva rešena. Dol imate link in s kodo Alenka, potem dobite ta 83% popust in prve 3 mesece za ston, tako da gremo naprej na video. Napad se je zgodil le nekaj ur pred tem, ko sta se ona dva planirala nazaj vrniti z hidroletalom. Upam, da se reče tako. Torej, ono letalo, ki greš ti nanga na vodi in te po vodi odpelje.
Glavno, tako sta se prevažala. Willie Fulton je bil njun voznik tega hidroletala in jih je zelo dobro poznal in jih je vse čas tja vozil, tako da je točno vedel, kje ga bosta počakala, kje mora pristati in tako naprej. In on je bil prva oseba, ki mu je klenknal, ok, tle je nekaj drastično narobe, ker ko je pristajal oziroma prihajal na tisto mesto, je videl, da njiju ni. In edin dober razlog je to, da je šlo nekaj narobe. Zdaj, da je tukaj govorimo o parku Katmai. Upam, da najdele kakšne slike, da jih tukaj še prepnem, kako tam zgleda. Torej, njegova prva ideja je bila shit, nista tam in njegova druga ideja ni bila več ideja, ker je videl tam kup razmesarjenega mesa in kosti in medved je takrat, prav srhmem, je dobesedno stal na kupu tega, kar je naredil. Stal je na kupu teh raztrganih človeških ostankov, kot da bi bil, ne vem, ponos. In potem se je tukaj zgodilo nekak srhljivo zaporedje dogodkov. Njun šotor je bil tudi raztrgan. Njuna večerja, ki ona dva prej še nista načela in odprla, je bila tudi potem raztrgana in deloma pojedena. Potem ranger, ki je prišel na to območje, se je razgledal in je najdu sledeče. Ločeno je najdu prste in pa roko v visokem kupu trave, blata in vejc. In potem tole, ki je sploh nagražen, če komu to težko poslušati, ne preskoč. V bližini so potem našli tudi tist, kar je ostalo od Treadwellove glave, torej od Timotijeve glave in nekaj je bilo to še vedno povezan z delom njegove hrbtenice. Še ena ful grozna stvar pri tem primeru je to, da če se spomnite, sem rekla, da je bil on ustvarjalec dokumentarcev, torej vse čas snemal in dokumentiral in ta primer ni nič drugačen, Tracer. Zaradi tega, ker ja, on je dejansko vse to posnel. Vse to baje obstaja na kameri. Jaz sem malo raziskvala, delno hočeš to videti, delno nočeš to videti, vedno te zanima, kako bi realistično zgledal napad medveda, ki se odloči človeka raztrgati, koliko je močen in to. Po drugi strani nočeš videti, ker je resnično, ker nočeš videti, koliko je nekdo trpel, ampak kakorkoli boste brskali, če boste najdeli kakšne slike in videe, so načeloma fake, zato ker družina logično tega nikdar ni želela spustiti v javnost. Če si lahko predstavljate, da bi se to zgodilo vašemu bližjemu, ne vem, komorkoli si lahko predstavljate, in a bi hotel, da gre to v javnost? Valjda, da ne. Tako da logično, da tega ni v javnosti, ampak zdaj tako rečeno je tudi, da posnetek dejanski ne obstaja, ampak samo audio posnetek, ker je bil načeloma zaklopka še vedno, ne zaklopka, ampak tist pokrovček na objektivu, ker pač valjda nista se spomnila takrat od stran, sta na hit začela snemati, tako da ne bi obstajal samo audio. In ker se tega audija tiče, imamo pa en posnetek, ki ne bi bil legit na YouTubeu, kako enemu reporterju dovolijo to poslušati in v bistvu je res neznosna stvar. Tako da pogledamo si ta video. The fatal attack, there was no time to remove the lens cap. Jewel Palovac allowed me to listen to the audio. I hear rain and I hear Amy, get away, go away. Can you turn it off? Julie, you must never listen to this. I know, Werner. I'm never going to. And you must never look at the photos that I've seen at the coroner's office. I will never look at them. Yeah. They said it was bad. Now you know why no one's gonna hear it. I think you should not keep it, you should destroy it. Yeah. I think that's what you should do. Okay. Because it will be the white elephant in your room all your life. Tako, kar se tiče rangerjev, to je meni ful taka stvar. Ne vem, kaj reči, vem, da tukaj se ne bomo vsi strinjali, ful mi je sporno, da greš pa tja in pobiješ te medvede, ko so del habitata, ko so del divjine, ko ok, tudi če je divji, pa kaj lazeš tja na Aljasko? Sorry. Res, pa tudi malo tip je bil aroganten in tako ono, kaj misliš, da si medved, dej nehi.
In ja, tragedija se je zgodila, ampak da greš pa pojti ja in pobiješ vse te medvede, ki so imeli karkoli veze s tem. Ne zdi se mi smiselno, da se toliko poveličujemo na drugo živo bitje, ki pač. Zdaj, če bo koga zanimalo, v naslednjih letih je potem prišel ven dokumentarc, ki so noter dejanski posnetki od njega, ki jih je snemal in valjda ni tega noter, kako je bilo grozno, ni audio posnetka od dejanskega raztrganja. Je pa ta dokumentarc naredil Werner Herzog, tako da, če koga zanima, je verjetan kena. S tem pa pridemo do naše druge zgodbe, tak ste jo prebrali v naslovu, ki je dobesedno punca med tem, ko jo je jedu, trgal medved živo, je klicala mami znobla na telefonu in je govorila, da jo medved je. Dobesedno to se je. Ful tragično pri tem primeru je, da je bila to Olga Moskaljova, Rusinja stara samo 19 let, torej še celo življenje je bilo pred njo, je bila pa iz Rusije in tam imajo recimo, da sploh če živiš mogoče bolj v divjini ali pa nekako v gozdu, imaš verjetno neke svoje hobije in v tem primeru je bil njen hobi in hobi od njega očima to, da sta hodila, v glavnem lovila starive. Cute. Njen očim je bil Igor Ciganekov, torej klicali bomo Igor in o tem tudi obstaja enourni res srce parajoči dokumentarc od Willa Stewarta. Zdaj tako, tukaj ne govorimo, da jo je raztrgal samo en medved, ampak še bolj taka groteskna situacija, ker jo je raztrgala medvedka plus njeni tri mladiči, torej tudi mladiči so jo... Težko je to tukaj rečem, kaj jedel. In tudi v tem primeru se je zgodil, da sta bila oba žrtvi, tako da tudi Igor, a ne njen očim, ampak s njega so ubili že prej, potem ona vse to doživljala dalj časa in tudi bila na telefonu. Olgina mama Tatjana se tega spominja, tako da je najprej definitivno verjela, da se Olga heca, da se zajbava in da nič od tega ni res. Po telefonu dejansko kričala, mama, medved me žre, mama, to je taka agonija, mama, pomaga. Šele potem, ko je to parkrat zavpila, je Tatjana dojela, da v Olginem, torej hčerkinem glasu dejansko sliši tisto ta pravo grozo in bolečino in je dojela, da je zares. Plus tega je slišala v zadju zvoke hrustanja, renčanja in dejanskih medvedov, tako da je prebil, ne more tega fejkati. Že Tatjana opisuje to, da bi takrat lahko dobesedno umrla od šoka, tako da se lahko samo predstavljamo, kako je bilo šele Olgi. In medtem tudi ta mami, torej Tatjana, ni vedla, ne, ni se zavedala, ni zvedla informacije, da njen mož Igor je v bistvu že podlegal medvedo, torej da je že mrtv. Tako res obupna situacija. Je imel pa Igor zelo hitro smrt, ker je bilo potem raziskano in dokazano, da mu je medved v bistvu zlomil vrat in razbil tudi lobanjo, tako da ni bilo tle nekih ekstremnih bolečin naknadnih, tako kot pri Olgi. Nekako so ugotovili, da je Olga verjetno opazovala ta napad in je tudi vmes že naklepala, kako bo zbežala. Verjetno se je to odvijalo precej hitro in ko je poskušala zbežati, je šla medvedka v tist svoj mut, a ne, mamica valjda in jo je v bistvu verjetno zgrabila za nogo in zvlekla. Če sem prav razumela, ne bi jo medvedka in medvedi nekako trikrat napadali in spet malo pustili pri miru in medtem, ko so jo puščali pri miru, je bila ona toliko v bistvu uboga in ranjena, da itak nič ni mogla, da bi zbežala v smislu, ampak je pa imela vmes čas tist nagon poklicati mami, a ne, prej mami kot policijo. In ker je, predstavlja si, koliko je to heartbreaking, da je svojo mami klicala trikrat, se pravi, njena mami mogla to isto doživljati, da v bistvu njeno hčer trga medved v živo, da je zelo malo možnosti preživetja in tudi ne veš, ob z njo klepetal bi policijo klical in med tem, da se to zgodi trikrat, predstavlja se to dvojno agonijo, jaz sploh ne morem. Tatjana je vmes med temi grozljivimi klici imela čas, da pokliče sorodnike in pa najbližjo policijo na vzhodu Sibirije. In vsi so prišli, tako da sorodniki plus policija so, kakor so lahko hitro prišli, ampak spoiler alert, prišli so prepozen. Ko je Olga drugič poklicala svojo mami, je rekla, mama, medvedki so se vrnili, vrnila se je in prinesla svoje tri dojenčke. Torej, prvo je bila samo medvedka, v drugo so prišli vsi štirje. In potem druga stvar, ki je rekla, me jedo. Med zadnjim klicem in zadnjič, ko je Tatjana slišala hčerkin glas, je Olga začutila, da se bliža njen konj. Torej, eno uro po prvem klicu, torej pri tretjem klicu, je Olga rekla, mama, ne boli me več, ne čutim bolečine. In potem na koncu samo še rekla, oprosti mi za vse, zelo te imam rada. Čez pol ure po vsem tem sta nekako prispela Igorjev brat in pa policija, kakor sem rekla, ampak medvedka in tri medvedki so še vedno baje grize. Ta primer mislim, da je bil tisk, mi ga je vrgal na TikTok in je nekako spet resurfisal, tako da sem rekla, da vam ga povem. Surfshark. Kar se tiče Surfsharka od spodaj, se pravi, imate linki, ne pozabite za hud popust in pač res awesome stvar, ki je vsak praktično rad. Druga stvar je pa še en shark in sicer White Shark,
Končno so v freaking Big Bangu pri nas. V Big Bangu lahko kupujete njihove stvari in ni več treba samo izključno naročevati online, tako da od spod bo tudi zdaj naprej nov link, ki ga kliknete in vas pelja tja na njihovo izbiro. Jaz sem pa tudi zdaj pri njih tele nove slušalke si naročila in so ful hude. In ki jih pržgeš, prekraj, kakor vidite na posnetku rdeč posnetku. Jaz sem še zmer po tem videu večkrat depres, ko res je žalosten, sploh ne vem, kaj si misliti. Upam, da boste spali po tem videu, moram priznati, da jaz sem zadnje čase ratala ful občutljiva na grozljive stvari, pa na grozljivke, pa srhljive stvari in vse, kar je tragično, sem ratala bolj občutljiva kot čas. Da jaz, če greste zdaj moje videe za nazaj gled, boste videli, da sem bolj tako Ja. Zdaj pa dobesedno pogledam 15 minut ene grozljivke in celo noc sanem te prizore in mi ni fajn in sploh ne, kaj se dogaja z mano glava, Alien, mama, gone crazy. Dragi moji, pridni bote, radi se imejte, I love you. Bye!